Starus. Sem Noel Črnčec in se izobražujem za poklic oblikovalca kovin orodjarja. Za ta poklic sem se odločil, ko je Ata začel delati podobno delo, za katerega se šolam. Njegovo delo mi je bilo čedalje bolj zanimivo in čedalje večkrat sem ga spremljal. Na koncu me je delo s kovino totalno prevzelo. Poklicno šolo sem izbral, ker sem bolj praktik kot teoretik. Raje imam fizično delo, kot pa da bi cele dneve sedel v pisarni in gledal v računalnik. Rad ustvarjam in vidim rezultate svojega dela. V šoli imamo primerne delavnice in delavniške stroje. Učijo nas znanja in sprednosti orodjarske stroke, da obvladamo vse o kovinah in njihovih osnovah preoblikovanja. Moj cilj je biti dober v upravljanju orodjarskega dela. Mogoče celo ustanoviti svoje podjetje in z njim konkurirati v tujini, kjer je naš poklic oblikovalca kovin zelo iskan. Ustvari svojo zgodbo vzornika. Vpiši se na srednjo poklicno šolo.